iz domovine in zamestva, spoštovana gospa predsednica Nove Slovenije, gospa Ljudmila Novak in spoštovana gospa podpredsednica vlade. Dragi Milan, draga Andreja, dragi prijatelji. Skoraj natančno 20 let nazaj je bilo, ko sem doktor Milana Zvera, ki takrat še ni bil doktor, srečal prvič. Ob neki priložnosti pred skoraj natančno 20 leti sem obiskal takratnega podpredsednika slovenske vlade, dr. Jožeta Pučnika. No in v kabinetu v njegovem kabinetu sem takrat srečal prvič Milana, ki ga je dr. Jože Pučnik kot mladega, nadebudnega politika nove generacije izbral za svojega šefa kabineta, se pravi za svojega najtesnejšega sodelavca. V tisti priložnosti mi je dr. Pučnik dejal, no, to je pa Milan, to je pa generacija, ki bo nadaljevala naše delo. Od takrat naprej sva z Milanom postala pravzaprav nerazdružljiva sodelavca, tako pri gradnji Slovenske demokratske stranke, kot seveda tudi pri nalogah, ki jih je stranka ali pa ki smo jih predstavniki Slovenske demokratske stranke opravljali v tem času v različnih vladah in v različnih administracijah, ko se je gradila samostojna slovenska država. V tem času je dr. Milan Zver oziroma Milan postal iz mladega nadebudnega diplomanta in politika magister, doktor, profesor, bil je izvoljen v mestni svet, bil je izvoljen v slovenski parlament, bil je izvoljen v slovenski državni svet in bil je izvoljen z velikim številom glasov in preferenčnih glasov tudi v Evropski parlament in vodi slovensko delegacijo v Evropskem parlamentu v najmočnejši politični skupini. Ves ta čas sem imel priložnost, da jo primerjam. Da primerjam dr. Milana Zvera in dr. Jožeta Pučnika. Dr. Jožeta Pučnika žal ni več med nami, dr. Milan Zver pa nadaljuje njegovo delo. In ko sem in ko danes lahko primerjamo njune lastnosti, lahko tudi za dr. Milana Zvera rečemo, da je to človek, ki mu gre za stvar. Da je to nekdo, ki je sposoben dosegati dogovore in kompromise tudi v najtežjih situacijah, ki pa kljub temu govori tisto, kar je res in dela tisto, kar misli, da je prav. In to je tisto, to je politik, to je nekdo, ki ga Slovenija danes krvavo potrebuje na mesto predsednika države. Kajti to, kar smo imeli, ali pa to, kar se je naredilo iz te funkcije v času slovenske tranzicije, zagotovo ni tisto, kar so imeli v mislih pisci slovenske ustave, zagotovo ni predstavljanje tega, kar si vsaj v teh časih slovenska javnost želi. Slovenija je v tem času v zahtevnem položaju. Razmere niso enostavne, niso bile niti pred 20 leti. Takrat, ko sem Milana prvič srečal, sicer je bilo osamosvojitev za nami, ampak gradnja slovenske države, slovenske državnosti, demokratičnih institucij, postavljanje ekonomskih temeljev za samostojno življenje, mednarodna uveljavitev Slovenije, to je bilo takrat še vse pred nami, je bil to zelo zahteven projekt. Danes je vse to, kar je nastalo iz tega projekta, pred resno preizkušnjo.
In bolj kot kadarkoli doslej, to postavlja predvsem na vprašanje, kakšnega človeka ti časi zahtevajo na čelu slovenske države, na funkciji, ki je zagotovo funkcija, s katere mora prihajati prva moralna avtoriteta, beseda, ki ji ni možno oporekati. Beseda, ki ne deli, ampak beseda, ki združuje, beseda, ki pomirja, beseda, ki izraža skrb za slovensko domovino in beseda, ki lahko verjamemo. Ne glede na to, v kateri stranki smo, ne glede na to, kakšno politično prepričanje imamo, ne glede na to, ali pač volimo tako ali drugače. Tisti, ki je predsednik države, mora izgovarjati besede, ki so verodostojne. Besede, ki izhajajo iz vrednot, na podlagi katerih je Slovenija tudi nastala. Pred časom, nekaj mesecev nazaj, je Slovenijo obiskal sedanji generalni sekretar Združenih narodov, gospod Ban Ki-moon. Vsak tak obisk v Sloveniji vedno izkoristimo tudi za pogovore o izkušnjah drugih pri premagovanju krize, o izkušnjah drugih pri iskanju odgovorov na dileme, s kakšnimi se tudi mi danes srečujemo. Sedanji generalni sekretar Združenih narodov je bil nekoč zunanji minister Južne Koreje. Države, ki je danes industrijska, azijska industrijska velesila, pa tudi države, ki je bila sredi prejšnjega desetletja v hudi finančni in gospodarski krizi, kamor so jo pripeljale napačne odločitve tisti, ki so s to državo upravljali. Južna Koreja, ki je bila že takrat močna sila, je razlagal generalni sekretar gospod Ban Ki-moon, je bila prisiljena zaprositi za 100 milijard dolarjev pomoči z mednarodnega denarnega sklada. In seveda, treba je bilo sprejeti zelo ostre pogoje in ne samo, da so prebivalci te države to vzeli resno, te je vzela resno tudi takratna politika. In kot je dejal generalni sekretar, se je takrat zgodilo to, da je šel predsednik Južne Koreje na televizijo pred občinstvo in dejal, da je dejstvo, da morajo sprejeti tujo pomoč, zato da bodo šli iz krize, ponižanje za njihov narod, njihovo državo, da ni drugega izhoda, vendar pa, da morajo storiti vse za to, da se bodo iz te krize čim prej izvili. Pred kamerami je snel poročni prsten z roke in ga izkupiček od tega prstena namenil v sklad, ki so ga takrat ustanovili in v katerega so državljani te države, najbogatejši še posebej, izrazito prispevali in ta država je v rekordnem času v roku dobrega leta odplačala to zunanjo pomoč in postala ponovno suverena v pravem smislu besede. Predsednik države je bil tisti, ki je dal zgled in temu zgledu so sledili tudi vsi njegovi državljani. Danes v tej situaciji, v kateri smo, se seveda moramo vprašati, ali Slovenija danes ima predsednika, ki je to sposoben narediti. Jaz se bojim, da ne. Ker če bi ga imeli, bi to že naredil in bi združili sile. Združili bi sile, govorili bi z enim jezikom o teh problemih, ki niso politični, so pa gospodarski in so tudi moralni. Nismo samo v gospodarski krizi, kot je bilo tukaj danes že rečeno. In situacija bi bila ne samo za to vlado, ne, ampak za vse prebivalce te države bistveno lažje. Danes moramo sprejemati ukrepe, ki so nujni, ki so neizogibni, ki bi jih morala predlagati katerakoli vlada ob nekem medsebojnem prepiru, slabi volji in tudi ob sporočilih z tega najvišjega mesta, ki pravijo, da Slovenija niti še ni tako zadolžena. Se pravi, se kar še ne zadolžujemo in živimo na račun prihodnjih generacij.
tista stvar, ki loči državnika od dnevnega politika, je ravno to, da je državnik mar tudi za usodo prihodnjih generacij. Ne samo za lastno usodo. Prej sem dejal, da sem se večkrat zalotil, da primerjam lastnosti dr. Jožeta Pučnika in dr. Milana Zvera. Če bi bil danes tukaj z nami dr. Jože Pučnik, meni niti ne bilo potrebno nastopiti, ker mislim, da bi on to delo opravil bistveno bolje. In če bi njega poslušali v živo, potem tudi ne bilo treba te primerjave opisovati z besedami. Dr. Milan Zver je danes tukaj zato, da nadaljuje nedokončano delo dr. Jožeta Pučnika, delo, ki je bilo žal prekinjeno, če pa je bilo dokončano in če bi se tudi tiste prve volitve v Sloveniji pred 22 leti, ko je šlo za takratnega predsednika predsedstva, iztekle drugače, bi bila Slovenija danes drugačna. Bila boljša, bilo bi več blaginje. Bilo bi več pravne varnosti in to, kar je rekel moj kolega iz vlade prej, bi bilo dejstvo. Kriteriji bi bili enaki za vse in tudi iz tega najvišjega moralnega mesta bi v začetku slovenske tranzicije prihajali signali, ki bi omogočili, da bi se takšno stanje vzpostavilo že zdavne. Zdaj smo tukaj v strateškem zaostanku, ki ga ni povzročila zgolj kriza. In glede na to, da so temelji globli, da so temelji tega problema, ki ga živimo globli, je seveda v kratkem časovnem okviru danes treba odpravljati probleme, ki so nastali zaradi krize, probleme, ki so nastali zaradi napačne ocene te krize, probleme, ki so nastali zaradi napačnih reakcij na to krizo in probleme, ki jih imamo zato, ker je slovenska tranzicija nedokončana. In vse to se je zgostilo v tem izjemno usodnem času za našo prihodnost. Ta predsedniška bitka seveda ne bo enostavna. So proti kandidati, ki imajo veliko kapitalsko in medijsko podporo, vendar vsi ti ne predstavljajo rešitve. Že od dolgo nazaj se skuša nekatere predstavljati za favorite ali pa takoj na mesto za tem. Jaz mislim, da ne gre za favorite. Tiste, ki jih predstavljajo kot favorite v tej tekmi, tiste poznamo. Imeli so svoje priložnosti. To, kar danes rešujemo v tej situaciji, so rezultati tega, kako so oni te priložnosti izkoristili. Torej, favoritov ne moremo iskati tam, kjer so razlogi za sedanje stanje. Tisti nikoli ne morejo biti del rešitve, ker so pač del problema. Tisto, kar Slovenija v tem trenutku zelo potrebuje, zato bodo te volitve izjemno pomembne, je kredibilen kandidat. Je kandidat z vizijo. Je nekdo, ki ve, kje smo. Je nekdo, ki ve, kam želimo priti. In seveda je nekdo, ki ve, kako bomo tja prišli. In ta kandidat je danes tukaj med nami. Zame osebno, pa mislim, da za vse, ki smo se danes zbrali tukaj, je favorit na teh volitvah dr. Milan Zver.
da pa favorit postane tudi predsednik Slovenije, ne samo nekdo, ki bo na čelu države kot nekega formalnega okvira, ampak tudi nekdo, ki ga bo skrbelo za domovino, nekdo, ki mu bo mar za slehernega posameznika in nekdo, ki bo dejansko sposoben združevati za prihodnost, se moramo mi vsi skupaj potruditi. In če bomo to storili, potem je nekdo, ki je danes kandidat za predsednika države, jutri predsednik Republike Slovenije, dr. Milan Zver.